Čau, čau, dobrodošli na valincinem eventu oblastiljanju nove vlažilne kreme za obraz. Gremo pogledat, kaj se dogaja. Kremice že čakajo na prve uporabnice. Za naše ambasadorke smo pripravili čudovite dekoracije in kremice. In vse je pripravljeno, da se dogodek lahko začne. Ja, tudi poslikat se moramo, ne? Začnimo. Punce, ful sem vesela, da ste dan z nami. Razvijamo izdelke, s katerimi bi pomagale do bolj zdravega načina življenja, do naravne lepote, do več energije. Vesela sem, da nas pri tem tudi podpirate. Voditeljica Dominika, Anja. Nas je že ekipa iz Pink Lade Mixa. Anja, skrbi za to, da na Instagramu in Facebooku glasi laufajo. Nestrpne. Oho. Mi tudi. Res je, malince imamo končno čisto svojo, naravno, vlažilno kremo za obraz in mi smo res neskončno vesele, da je končno tukaj. Kremico smo predstavili, zdaj smo se posedli in zdaj sledi en fani del, hrana. Piše, da smo dobili buras, ne vem, kaj je to, gremo probati. Te dve vaje, tri ponovitve, 30 sekund. Eni že veste, da ima danes naša Nastja rojstni dan. Da bo pa Luka pel. A smo redni? Jaz ne bom pel. Danes bo pa pela Renata iz skupine Ajs. Pozdrav, Nastja. Vse najboljše za ti. Vse najboljše, draga Nastja. Nastja ima danes rojstni dan. Enkrat smo jo že presenetili, ko smo pripeljali njeno najljubšo skupino iz obdobja faksa. Zdaj še pa to. Učina, kje zažgaš. Nastja. Ja, zdaj še pa torta. Ta boljši del, na katerega smo čakali. Malince so kot vedno presenetile. Predstavile so nov produkt, kremco za obraz, ki je izvrstna in iz moje najljubše sestavine. Me so malincini dogodki top in vedno, ko dobim vabilo, to je to. Jaz nimam drugih stvari. Jaz grem na event. Živjo! Danes sem na predstavitvi malincinega novega izdelka. Event je super, tako kot vedno. Kaj lahko pričakuješ od malinc, le najboljše? Kremo pa kome čakam, da jo poskusim zvečer. Rade se pridemo malince podružati. Ja. Tako da danes imamo bonus eno, še tukaj noter malinco, bodočo malinco. Ja, velika malinca že je. Ja, veste, že velika. Malince, ful dobro za tole kremo, bravo, res je the best. Jaz sem naprobala in v bistvu vse, kar rabaš. Ja, dogodek je za nami, poživeli smo en tak lušten večer v dobri družbi. Predstavljali smo malinci na novo vlažilno kremo, ki je super, zato ki je primerna za vse tipe kože. Teda, hvala, ki ste bili z nami in malinca je... Zakon!